Vodstvena elita na Ministrstvu za solidarno prihodnost, ki ga obvladuje stranka Levica, si je izplačevala dodatke za povečan obseg dela tudi med poletnimi dopusti. Zanje so ob rednih plačah na Ministrstvu Simona Maljevca v zadnjem letu porabili dobrih 35 tisoč evrov, so izračunali na portalu preiskovalno.si. Posamezniki pa so v času, ko so dopustovali, prejemali celo več dodatka za obremenjenost, kot v mesecih, ko niso bili na počitnicah.